zamisel, da bi tudi nekaj argumente, ki so originalni razstavili v veliki dvorani pred proslavo 8. aprila. Ima to vrš, Andrej ima, posesti kakšne dokumente, ki bi bili vrnili vam, ker so vaši, ampak bi vendar na ogled javnosti, ker so zelo najdenskaj fakti. Pogodbo smo predstavniki stran podpisali 8. januarja. No, ne take stvari ne bom ki so pripeljale do demokratične republike. Nekaj pa pomoč, nekaj ima že. Hvala lepa. Predsednik tudi lahko predlagal brezplačno, da se ti celi arhivi zberejo, da vam to nekateri veste, da recimo v Nemčiji celo evropski poslanci dobijo 7 mesečnih honorar, da zbirajo vrsto dokumentacijo in jo predajo državi. Jaz pa pilotov samosvojitev takega postopka. Rupe, pa podobno. Težko bi blokite, sami postavili, da bi blokite. SLS-om? Ne, levo od njega. A firne? Pa so policisti za. Kjer je svi? Tega ne poznam. Kar prosim, izvolite. Kar izvolite. Tako da se snika še. Kar izvolite še malo. Ja, še ga Smo zreli. Spoštovani gospod predsednik, dragi soustanovitelji Demosa, gospod predsednik, jaz se ti iskreno zahvaljujem za ta prvi javni poklon ustanoviteljem Demosa na najvišji državni in politični ravni. Mislim, da Demos ta poklon zasluži, kot ga zasluži še veliko dogodkov, ki so se zgodili pred 25 leti v Sloveniji in ki so vodili v osamosvojitev in demokratizacijo in novo perspektivo Slovenije. Jaz se spominjam prvega zametka Demosa, ki se je zgodil 4. decembra, ko so se za to odločile Slovenska demokratična zveza, Slovenski krščanski demokrati in Socialdemokratska zveza Slovenije. Zelo sem vesel, da je dober mesec pozneje, 8. decembra leta 1990, prišlo do širšega Demosa skupaj z Zelenimi in Slovensko kmečko zvezo in da se je potem marca zgodila pa še koalicija Demos. To pomeni, da se je Demosu pridružila tudi Slovenska obrtniška stranka, kasneje pa še Sivi Panteri. Nalašče menimo vse termine, da bi bilo bolj jasno, kaj vse se je takrat zgodilo. Demos je ne samo zame poseben politični, zgodovinski, rekel bi tudi kulturni pojav v politični zgodovini slovenskega naroda,
Takrat smo dokazali, ne samo da zmoremo vizijo, projekt, podporo, pogum, takrat smo dokazali tudi, da za najvišje cilje slovenskega naroda zmoremo tudi širino, politično kulturo, da znamo povezovati. In jaz sem vesel, da je na tej podlagi prišlo potem do uresničitve največjega narodno-političnega cilja slovenskega naroda, se pravi osamosvojitve oziroma postavitve demokratične in samostojne slovenske države. S tem smo dali takrat podlago za vse, kar je potem sledilo. Če ne bi postavili države, ne bi potem sledilo članstvo Združenih narodov v Evropski zvezi, Svetu Evrope, NATO in tako naprej. Marsikaj slišimo in beremo, kar ni vedno nujno v skladu z resnico v tistih časih, zato se mi zdi ta današnja poprostitev tem bolj pomembna. Mislim, da je potrebno obdelati tiste čase z resnicoljubnostjo in k tej resnicoljubnosti spada, da je bil Demos tisti politični pojav, tista koalicija, ki je prišla z državotvornim projektom in je zanj angažirala potem tudi široko javnost. Demos je aprila zmagal z državotvornim projektom in je na tej podlagi potem prišlo tudi do plebiscita, ki je z izredno veliko večino, 95% tistih, ki so prišli, glasoval za projekt, ki ga je že prej pred volitvami postavil oziroma predstavil, Demos in z njim tudi zmagal. Jaz sem vesel, da bomo letos praznovali številna dejstva o 25-letnici, pa tudi kakšna dejstva prej, ki so vsa povezana s tem, kar se je potem uresničilo junija 1991 s proglasitvijo naše države. Gospod predsednik, lepa hvala za to pozornost. Ni nujno, da nas boste velikokrat še videli v tej sestavi, čas dela svoje, ampak vesel sem, da tudi danes dokazujemo, jaz trdim, da največjo politično širino, kar se je zgodilo v slovenski zgodovini, bolj pisane koalicije od krščanskih demokratov do zelenih in vse, kar je vmes, torej take slike ni bilo ne prej, ne kasneje. Hvala lepa. Spoštovani gospodje, lepo zdrav vsem. Dogodki, ki so zaznamovali zgodovino izpred četrt stoletja, začenši z ustanovnim sestankom Demosa v začetku januarja, z odhodom slovenske delegacije Zveze komunistov Slovenije iz kongresa Zveze komunistov Jugoslavije, z razpisom in zgledno izpeljavo prvih demokratičnih volitev, z ustanovitvijo prve demokratične slovenske vlade, z deklaracijo o suverenosti slovenske države v poletju leta 1990, z zgodovinskim sestankom v Poljčah v začetku jeseni leta 1990, z dogovorom vseh političnih strank o podpori zamisli o osamosvojitvi Slovenije in ne nazadnje za 25. obletnico plebiscita, ki je odprl pot ustanovitvi lastne države, smo Slovenci pokazali, da smo lahko sami sebi vzor. Tudi ta dogodek in vsi, ki sem jih naštel, vključno z enim, ki je prav poseben, in to je za poletno spravno slovesnostjo na Rogu izpred 25 let, dokazujejo, da tako kot tedaj,
ko smo si bili Slovenci glede marsičesa zelo različnih stališč. Tudi danes, ko smo si glede različnih stvari, zelo različnih stališč, zmoremo, če smo dovolj vizionarski in pogumni, ustvariti zgodovinske okoliščine in obrniti usodo v svoj prid. Tudi zato sem sprejel pobudo gospoda Peterleta in sklical ta priložnosti sprejem kot dokaz, da Slovenci, če imamo vizijo, ne glede na razlike med nami, če imamo pogum in voljo, da se pogovarjamo in dogovorimo, lahko dosežemo neverjetne stvari. Tukaj na tej fotografiji sta tudi dva preminula, Nestor slovenske države, Demosa, dr. Pučnik in dr. Bohova, ki je bila kasneje v vladi ministrica za zdravje. Vsi ostali pa so tukaj, razen gospoda Požarnika, ki je v tujini in tako zavzet, da žal kljub našim naporom in njemu ni uspelo, da bi se udeležil tega današnjega priložnostnega srečanja. Naj zaključim, preden bom prosil vsakega izmed navzočih za eno misel, da so obeležitve nekaterih dogodkov, in boste videli zelo različnih, že v tem tednu, na eni strani Demosa in odhoda takratne slovenske partije iz kongresa Jugoslovanske in potem vsi našteti, da ti ne služijo samo dolžnemu poklonu do zgodovinskih ravnanj v preteklosti, ampak so zlasti navdih vsem nam za ravnanja v sedanjosti za prihodnost. Tako jih je treba videti. Vsaj moje napore in napore tistih, ki si prizadevamo, da bi, pravim še enkrat, navkljub razlikam, to obudili znova ta intelektualni in politični zalet Slovencev za velike stvari v prihodnosti. In še nekaj je rekel prej dr. Rupel, kar sicer nisem hotel reči, nisem imel namena reči tukaj v tej misli. Tudi tedaj, pred 25 leti, mednarodne okoliščine niso bile zlahka razumljive in zlahka predvidljive. Bile so kompleksne in zapletene. In v takih okoliščinah smo Slovenci še posebej čutili potrebo, da razumemo čas in naše mesto v njem. In zdaj je enako. Tudi sedaj so morda po času krize in zaradi nekaterih globalnih procesov stvari v naši skupnosti, mednarodni, bližji in daljni, mogoče manj stabilne ali predvidljive, kot bi si želeli, ampak prav to nam ne sme vzbujati strahu, ampak nam mora dati neko samozavest in moč, pogum, da vidimo svoje mesto v teh spremembah, ki smo jih danes pričali. Toliko z moje strani. Zdaj bi pa prosil, mogoče kar povrsti, to še šerpa, postali prvi prosim. Lepo pozdravljeni. Mi smo dobili naročilo zelo kratko, eno samo misel. In to ni lahko. Torej, jaz se spominjam trenutka, ko je naša skupina, Dušan in jaz, mislim, da smo bila zeleni, prišli na v tisto klet tam v Šiški, kjer so vsi ostali bliže izbrani in ob vstopu noter se je kar čutil tisti občutek, da lahko zahtevamo zdaj karkoli in bomo dobili. Mišljeno seveda programsko. Mi smo zahtevali ukinitev jedrske energije v Sloveniji, je bilo sprejeto, pa demokratizacijo, pa ekološki razvoj, temu smo takrat rekli ekologija, ne trajnostni razvoj kot danes. Ampak, ko smo to formulirali v tekst, je pa to postalo že zelo fluidno. In pozneje, 3-4 leta pozneje, ko smo imeli glasovanje o zaprtju jedrske elektrarne Krško, je bila že večina proti. To je neke vrste resnica Demosa z naše strani, ampak če bi danes bili v istem trenutku,
bi šli spet na začetku po tej isti poti. Hvala. Jaz sem vam zahvaliti predsedniku za priložnost, da sodelujem na tej delitvi oziroma tem spominskem dogodku. Težko je, tako rečem, strniti vse, kar ima človek zapovedati o tem, da eno samo misel. Jaz bi rekel tole, da seveda dokler do Demosa, pred Demosom je bilo na Slovenskem veliko domoljubja, veliko domoljubnih in narodoljubnih idej. Državotvorne ideje so se prav začele zares šele takrat 25 let nazaj. Bilo je seveda tudi nekaj poskusov, bilo je nekaj člankov, nekaj revij in tako naprej. Vendarle, kar zadeva politiko, je osamosvojitev Slovenije to res predvsem delo generacije, ki ji pripada. Meni je predsednik že vzel avtorsko pravico na tisto misel, ki sem jo v prejšnjem pogovoru izrekel. Namreč, da so časi hudi, da je kriza in da je treba v takšnih časih morda se spomniti tistih časov, v katerih smo tudi sodelovali, ker je bila zunanja nevarnost, ogroženost velika. Spomnite se, da je na vse zadnje takrat Jugoslavija razpadla na dva dela. En del je šel s tistim trendom, s katerim je šla vsa srednja in vzhodna Evropa v demokracijo, v demontažo prejšnjega enopartijskega sistema. Pri nas je šla v to smer Slovenija, šla v to smer Hrvaška, medtem ko seveda Srbija, Beograd, Jugoslavija v celoti je bila v tej smeri nasprotna. Tako da časi takrat niso bili preprosti in za to, da bi jih bolje razumeli dejansko, bilo potrebno vložiti nekaj truda v raziskovanje tega časa. Jaz sem danes tudi omenil idejo o tem, da bi predsednik, če je le mogoče, podprl idejo o nekem raziskovalnem projektu enciklopedije slovenske osamosvojitve. Toliko z moje strani. Hvala. Hvala, gospod predsednik. Poden dan. Prej, sam se pravzaprav najbolj spominjam tistega maja 1988, ko se je zgodil kmečki punt za Staro Pravno. Torej, v vsej vzhodni Evropi poleg Poljske solidarnosti še Slovenska kmečka zveza. Pri nas se je potem iz tega razvila široko demokratično gibanje. Tako da je potem čez leto in pol nastal Demos, in po prvih demokratičnih volitvah, ki so sledili naslednjega aprila, tudi prva demokratična vlada. Krona vsega tega delovanja pa nazadnje osamosvojitev. Torej vse to delovanje, vse to sodelovanje novih demokratičnih gibanj je temu sledilo prav to, kar imenujem eno najpomembnejših poglavij o slovenski nacionalni zgodovini. Nam je prineslo svojo suvereno državo. Gospod predsednik, najlepša hvala za to priložnost, da vam govorim. Mnogo je že bilo povedano, da sem kaj lahko še novega povem. Moje dojemanje tistega časa in seveda Demosa in vsega, pri čemer sem sodeloval, ker potem sem se umaknil iz politike,
da je šlo za to, da izkoristimo trenutek. Po padcu Berlinskega zidu je bilo eno relativno kratko časovno okno, v katerem so se v Evropi tudi preurejale meje, ko je bilo mogoče doseči tista dva temeljna cilja, torej osamosvojitev in demokratična ureditev samostojne Slovenije. Demos je bil seveda na konici tega prizadevanja in mislim, da je seveda to svojo vlogo uspešno odigral. Zdaj seveda, tisto, kar je vprašanje, je, kakšen pomen ima to danes. Jaz mislim, da je predsednik zelo dobro zadev ta pomen. Danes je to simbol, torej danes ima to vlogo, kaj lahko Slovenci dosežemo, če smo enotni. Demos nam reč ni bil izključevati. Demos si je zelo prizadeval, danes smo obnavljali vse tiste korake, kako je širil svojo sestavo in poskušal čim širšo podporo svojemu programu dobiti in tudi seveda odločitvi za plebiscit, pa sploh podporo vseh političnih sil. In prav sem prepričan, da je bila temeljna ideja in namen oblikovan, da se to hitro naredi, takrat naredi oblikovan v Demosu, pa je bila ta enotnost bistvena. In zdaj, seveda, tisto, kar je treba še zlasti morda letos preprečiti, je instrumentalizacija te zgodovine Demosa za današnje politične potrebe. Jaz se bojim, da je velika nevarnost, da bi se to dogajalo. Danes je pomen Demosa zgled enotnosti Slovencev v kriznih situacijah, ne pa neka konkretna operativna razumevanja, kaj se je takrat dogajalo in zlasti ne instrumentalizacija za današnji čas. Danes imamo novo krizo, to krizo bo treba reševati drugače, ampak seveda z bistvenim pomenom, če bomo se šli nove delitve, nove poudarjanja razlik, krize po mojem ne bomo rešili. Jaz mislim, da moramo to sporočilo za današnji čas. Najlepša hvala. Ja, lepo pozdravljeni. Hvala, gospod predsednik, za to srečanje. Lepo je tudi pogledati to legendarno sliko, bi rekel, Toneta Stojka, da ga danes ni tukaj. Še nekaj slike podobnih, ki jih hranim v arhivu, če sem predvsem materialov hranil. Ampak tu sem zato, da povem tudi neko misel. Decembra, kot je bilo eno od teh datumov, sem se vprašal, oziroma celo rekel, ali ni danes po 25 letih ponovno čas za novi Demos. Ne vem, če bi se mi tukaj o tem lahko skladili. Sem se takrat. Zakaj pa? Demos je mrtev pravi. Morda lahko po nekem drugem imenu. Gibanje za novo republiko. Zakaj? Mislim, da je ključni razlog današnjega časa problem demokracije. Bom zelo kratek, bom vzel čas, da bom dal še kot predsednik. Poglejte, mi imamo volilni sistem, s katerim ni nihče zadovoljen, ki ni po volji volivcev, bolj po volji strank. Mi danes lahko rečemo, da državljani nimajo referenduma, nimajo možnost predlagati zakona. Imamo pravosodni sistem, ki bi rekel, se spet premika iz formalnega prava v arbitrarno pravo. Tudi to bo potrebna veliko debata. Pluralizem medijev. Sigurno to ne moramo zaukazati, svoboda medijev. Bi pa morda zagotovili status novinarjev, da bi bili zares svobodni. Pravi UTD, univerzalni temeljni dogodek. Ja, morda ravno za novinarje. Le svobodni novinar je garancija za svobodne medije. Vete, kar nekaj tem sem naštel, ki morda dajo vprašanje, če ni danes potrebno resetirati državo, ampak uveljaviti to, kar smo rekli takrat, Demos, demokratično ureditev, ki bo res omogočila. Slabo delovanje države je povezano s slabim delovanjem parlamenta. To je pa povezano tudi z volilnim sistemom. Ne bom, sem bil predolg, idejo sem dal, verjetno se ne bo prijela, ampak veljajo pa razmisliti. Lep pozdrav in hvala za povabilo. Sporočilna nota, ki vidim pri Demosu, je po mojem mnenju predvsem ta, da če imamo skupno vizijo,
ki presega ideološke okvirje, potem smo Slovenci sposobni to vizijo tudi uresničiti. In to je bilo po mojem mnenju temeljno poslanstvo Demosa, ki je bila ideološko, delno tudi programsko zelo mavrična koalicija. Od krščanskih demokratov do socialnih demokratov nemškega tipa in zelenih Slovenije, ki smo se zgledovali organizacijsko in vsebinsko po zelenih iz Nemčije. Ali smo v tem zgodovinskem trenutku, ko smo ponovno pred veliko odločitvijo, kam naj bi šel razvoj Slovenije, sposobni to dediščino Demosa in kasnejšega plebiscita udejaniti? Jaz mislim, da v tem trenutku potrebujemo končno, trajnostno, sonaravno vizijo razvoja Slovenije, za njeno udejanjanje in uresničenje pa bi morale tekmovati politične stranke in vladne koalicije. V tem trenutku vizije nimamo in narod oziroma država brez vizije je podobna brodolomcu, ki nima kompasa. Upam, da bomo sposobni to vizijo zgraditi in se povezati, strankam pa dovoliti, da pri tej udejanjenju vizije tekmujejo in tiste stranke oziroma tista vladna koalicija, ki bo bolj uspešna, bo lahko seveda žela svoj uspeh na prihodnih volitvah. Torej apeliram za to, da podobno kot je Demos znal izdelati vizijo suverene, demokratične in zelene Slovenije, da se bo ta vizija izdelala tudi v tem zgodovinskem trenutku in da jo bomo državljani in državljanke Slovenije sposobni tudi udejaniti. Gospod predsednik, najlepše se vam zahvaljujem v imenu Socialne liberalne stranke, da ste sprejeli pobudo gospoda Peterleta za to srečanje, ki ga v naši stranki imamo kot neki začetni kamenček, gradnik k narodni spravi. Mi vse skozi zagovarjamo, da se moramo kot narod spraviti in da ni dovolj, da smo samo kot Demos, kot koalicija Demosa z Slovensko obrtniško stranko, takrat, ko smo zmagali na volitvah, da smo osamosvojili Slovenijo in jo pripeljali do polnokrvne državnosti preko starih naših državnih tvorb, Norveškega kraljestva, Zveze kralja Sama, Karantanije, Panonske, Gotčlove kneževine, Karnivole, kneza Vojnomira in tako naprej. Po zmagi na volitvah je Demosova koalicija na predlog liberalne stranke sprejela deklaracijo o suverenosti Republike Slovenije, ki je bila pravzaprav temelj za slovensko polnokrvno, kot sem rekel, samostojno državo. Poleg vseh drugih predlogov, ki so bili v preteklosti in pa potem seveda tudi predloga socialistične stranke za plebiscit, ki ga je pravzaprav udejanil Demos v Poljčah. Torej, še enkrat hvala lepa za ta prispevek k narodni spravi. Hvala lepa, predsednik. Sam se zahvaljujem za ta sprejem 25-letnici Demosa. Demosu je takrat uspel ta osnovni cilj, da je svojo koalicijo in vlado vodil projekt osamosvojitve Slovenije. In tudi nekako smo skupaj z drugimi našli način, da je prišlo do tega poenotenja, o katerem veliko govorimo.
marsikaj žal ni uspelo. Ne takrat, ne kasneje in tudi danes nekako ne najdemo načina, kako bi izkoristili te možnosti, ki jih Slovenija ima. In čeprav se takrat, se mi zdi, o tem ni veliko govorilo, je vtis, da je bilo nekaj več tega spoštovanja, med drugim spoštovanja do vseh, ki so se borili proti vsem trem totalitarizmom, ki so prizadeli Slovenijo, in tudi do žrtev vseh treh totalitarizmov. In v prejšnjem pogovoru, ko smo bili skupaj, tudi omenil, da se mi zdi pomembno, da spoštljivo pokopljamo svoje mrtve, da bomo lahko delali za žive. Takrat kot danes se je postavilo vprašanje, ali smo sposobni svoje države, ali smo jo vredni. Jaz verjamem, da je to sicer velik izziv, ampak da bo na eno in drugo čim prej prišlo do čim bolj poenotenega pozitivnega odgovora. Hvala. Gospoda Omana bom še prosil, če se nam pridruži za fotografijo na koncu tega priložnostnega srečanja. Moja želja, še enkrat, danes začenši s tem priložnostnim sprejemom in z vsemi obeležitvami, ki bodo v tem letu, ni nostalgija glede preteklosti, ampak je pogum za zrelo gledanje v prihodnost. Navdih, ki ga lahko črpamo iz teh dogodkov. Hvala lepa za vašo prisotnost vsem nam in ljudem, ki so takrat ustvarjali današnjo državo, tudi če niso z njo tako zadovoljni, kot so takrat sanjali o njej, se mi zdi, da jim to veliko pomeni. Hvala za vašo navzočnost. Prišli so pa neki tehniki celo iz Nemčije, ne spet vse povedati, kdo jih je povabil. Ampak dan smo imeli spet ponovno aktivirano in tega se nismo niti da nismo ozvočili. A to je ta dokument? Tudi bilo, ja, mislim, da je Hvala lepa, da ste naredili malo. Hvala. Hvala lepa. Kaj? Kaj meni? Jaz sem še s kojim? Hodim pod napom.